Stiske ljudi so vse večje. V celjsko zavetišče za brezdomce želi vse več ljudi. Uspel 7. festival 4 šol 3 konc. V Vojniku podelili priznanje ob občinskem prazniku. Jutri začetek novega košarkarskega državnega prvenstva. Spoštovane, spoštovani, pozdravljeni v današnjih dogodkih dneva na televiziji Celje. Danes je svetovni dan brezdomstva in ob tej priložnosti so v celjskem zavetišču za brezdomce, ki ima 25 postelj in 3 dodatna ležišča za krizne interventne primere, pripravili dan odprtih vrat. V celjskem zavetišču za brezdomce trenutno biva 23 oseb, od tega 6 žensk in 17 moških. Njihova povprečna starost je 55 let. Zaradi gospodarske in finančne krize je prosilcev za bivanje v zavetišču iz dneva v dan več. Gospodarska situacija in celotna situacija v svetu ni namenjena brezdomstvo. Zato se število iz dneva v dan narašča. Zaenkrat je še obvladujemo, vendar v vsakem primeru nikogar ne bi pustili na cesti. Jaz si samo želim, da bi vsi imeli posluh do brezdomstva oziroma do ranljivih ciljnih skupin in do drugačnosti, kajti ta rob, po katerem hodimo, je zelo tanek in lahko se vsi najdemo slej ko prej v tej situaciji. Ko smo zbrali svoje podatke skupaj, vsi tisti, ki nekako izvajamo te programe, smo prišli do številke torej odkritih brezdomstev. V Sloveniji je trenutno 2569 oseb, takšnih, ki biva po raznih programih in pa takšnih namestitvah, za katere vemo, da so v bistvu brezdomni, vendar je to samo odkrita številka, po statističnih podatkih pa pravijo, da je to še dvakrat večja številka tisti, ki so tudi prikriti brezdomci, ki nekako skrivajo svojo situacijo oziroma jo na nek način ne povedo vsem ostalim svojim v socialni mreži. Prostorsko stisko bodo skušali rešiti s pomočjo mestne občine Celje, s katero skupaj iščejo dodatne namestitvene kapacitete. Ja, z mestno občino Celje se dogovarjamo o novi lokaciji, seveda že kar nekaj časa tudi iščemo primerno lokacijo, vendar zaenkrat še ni, da bi lahko rekli, da imamo izbrano. Je pa nekaj takih objektov, ko mogoče bi lahko v bodoče se dogovorili za to, da bi se razširili oziroma preselili to našo lokacijo. Celjsko zavetišče deluje od leta 1998. Od leta 2003 je pod okriljem javnega zavoda Socio. V slednjem si bodo v prihodnosti za izboljšanje pogojev za življenje brezdomcev zauzemali tudi spremembo zakonodaje. Si želimo spremembo zakona o socialnem varstvu in pa posebno strategijo reševanja problematike brezdomstva v Sloveniji, ker dajanje strehe nad glavo in pa hrane ni dovolj. Tem osebam je potrebno ponuditi tudi delo in pa še kakšne druge programe, da se lahko nazaj vključijo torej v življenje tako, kot vsi ostali državljani in državljanke. Današnji dan so v celjskem zavetišču za brezdomce skušali izkoristiti za predstavitev svoje dejavnosti čim širšemu krogu ljudi. Na ta dan smo odprli vrata vsem in sicer, da se pokažemo ob izdaji našega glasila, ki se imenuje Glas brezdomca, ker želimo, da se tudi njihov glas sliši naprej. Poleg tega smo omogočili našemu stanovalcu, da je izdal brošuro Rekov, pregovorov, voščil in ne nazadnje želimo vse naše izdelke, ki jih naši stanovalci izdelujejo na delavnicah, da pokažemo širši javnosti, zato imamo danes tudi razstavo ročnih del naših uporabnikov. In kako se v celjskem zavetišču počutijo stanovalci? Tukaj je zelo v redu, imamo razne delavnike, jutraj rekimo po zajtrku, delajo se rekimo, imamo vilinski simboli, to je risanje na kamne, simbole pač. Pol kviling tehnika, to so voščilnice, pač, ki trakov, gor lepiš nekaj. No, to druženje. Skratka, se prijetno počutite tu. Zelo. Finančna sredstva za delovanje zavetišča v 80% zagotavlja Ministrstvo za družino in socialne zadeve. Preostanek zagotovijo s prispevkom občin, donatorjev ter kandidaturo na različnih razpisih.
Štiri celjske srednje šole, ki živijo, dihajo in utripajo na Kosovelovi ulici v Celju, so danes pripravile že sedmi festival Trikons. Njegovi začetki segajo v oktober 2008, ko so ga prvič organizirale tri šole iz Kosovelove ulice, leta 2012 pa se jim je pridružila še srednja šola za strojništvo, mehatroniko in medije. Od takrat naprej je to festival Kosovelovih štirih, ki iz leta v leto dobiva nove razsežnosti. Ideja se je leta 2008 rodila na Srednji šoli za gostinstvo in turizem. K projektu sta takoj pristopili še gimnazija Celje Center ter ekonomska šola Celje. Ideja je bila podana s strani Srednje šole za gostinstvo in turizem. Krasna ideja, pridružili smo se še dve šoli, zdaj smo že štiri šole. Trikons je vsako leto boljši, večji in veseli me, da lahko dijaki na Trikonsu predstavijo svoje ideje, potencijale, svoje talente, ki jih je vsako leto več in moram reči, da so krasni talenti in da smo navdušeni vsi nad našimi dijaki, nad dijaki vseh štirih šol. Če dalje bolj so to avtorska dela, kar izredno cenimo pri dijakih, njihovo ustvarjalnost. Torej ideja je, če se prav spomnim, nastala relativno spontano, no, takole dejansko šole v skupnem enem takem okolišu, že skoraj, če bi bili malo bolj zahodni, bi lahko rekli na nekem kampusu, pa se sicer poznamo, ampak to je pa tudi zgolj to, ne, in ta želja po vendarle malce boljšem poznavanju, druženju, tako naših dijakov, kot seveda tudi kolegov, in pa neki izmenjavi izkušenj pa ponuditi po vgledu to delo, ki ga upravljamo, je pa vodilo do tistega prvega Trikonca, ki od tlej samo še raste. Prej smo bile tri šole, zdaj je še prišla četrta zraven in tudi v smislu vsebine programa se zadeva širi. Dijaki so jo sprejeli za svojo, je v bistvu tisti dogodek jeseni, ki ga vsi čakamo in pomeni tudi neko takšno sprostitev po prvem mesecu dela, in pa seveda uvod v tisto res trdo delo do prvega ocenjevalnega obdobja. Jaz moram reči, da so res občutki enkratni, ker s tem dogodkom, Trikons festivalom, res spodbujamo dijakovo ustvarjalnost na vseh različnih področjih. Tako v kuhinjah danes pečejo številne dobrote, pice, slaščice, mešajo pijače, govorijo pravzaprav in se učijo govoriti v več tujih jezikih, nemščini, angleščini, ruščini, italijanščini, v laboratorijo pravzaprav mešajo rožmarinovo mazilo, delavnici res ogromno in smo ponosni, da so mentori in dijaki tako uspešni. Kot zadnja se je festivalu oktobra 2012 pridružila še Srednja šola za strojništvo, mehatroniko in medije, ki se letos na festivalu predstavlja s posebnim projektom, ki je plod dobrega sodelovanja med dijaki različnih razredov in šol. Sodelujemo z ostalimi šolami na ta način, da se pripravljamo delavnice. Te delavnice potekajo v naši, pač strokovne delavnice potekajo pri nas na šoli. Specifika naša letos je pa inštalacija, ki smo jo poimenovali anamorfoza proračuna. Gre za reinterpretacijo Kosovelove pesmi z naslovom Proračun. To pesem smo priredili na ta način, da smo jo dodali tretjo dimenzijo. Težko bi zdaj to povedal, najboljše je, da si gledalci pridejo to zadevo ogledati, ker je odprta za ogled in seveda ob tem tudi vabimo vse tiste, ki se ukvarjajo z pesništvom, ki pesnijo, naj pridejo sem na to inštalacijo nalepiti svojo pesem. Na letošnjem sedmem festivalu Trikons je sodelovalo 2300 dijakov iz štirih šol. Vsekakor gre za festival, ki je trenutno edinstven tovrsten v Sloveniji. V Vojniški občini so praznovanje občinskega praznika sklenili slavnostno podelitvijo najvišjih občinskih priznanj. Le-te je še zadnjič podelil župan Beno Podrgaj, ki je občino Vojnik vodil dve desetletji. Športna dvorana v Vojniku je bila priča odličnemu dogodku o prazniku občine. Ta je bil čustven, saj se je od občinstva poslovil župan Benedikt Podrgajs. Bilo je za mene res malo posebno, ampak še vedno je praznik namenjen dobitnikom priznanj, to se pravi županovih priznanj, 9 smo jih podelili, potem 3 bronastim, 2 srebrnima in 1 zlatemu prejemniku. Še vedno smo celotno prireditev vedno v teh 20 letih, kolikokrat smo jo pač seveda delali, namenili predvsem tem prejemnikom priznanj. To so marljivi ljudje,
pridni ljudje, ogromno žrtvujejo, ogromno znajo in njihova bistvena lastnost je to, da delajo brezplačno za ljudi. Srebrni grb občine Vojnik sta prejela društvo Kmetic, Meta in Milan Kotnik, bronastega pa Marija Železnik, Jožef Vranc in Viljem Škofljek. V občini Vojnik je prihodnost svetla. Dobro ste rekli, svetla prihodnost teh ljudi. Vedno najdemo v občini odlične ljudi, ki pomagajo, ne samo v občinski upravi, ne samo v občinskem svetu. Mi imamo preko 51 društev, tu nekje okrog 51 društev. Vsa so marljiva, vsa so delavna in vsa so nekaka tista zlata nit in zlata spodbuda, ki bo zagotovo tej občini sledila. Kakšna pa so bila ta leta za vas v občini Vojnik? Na koncu verjetno malo grenak priokus. Vsako slovo je težko. Ja, ne poslavljam se tako zelo težko. Prvič odločil sem se sam. Leta so bila težka. Tukaj pri tej besedi bi lahko kar končal. Ampak treba je povedati, da je bilo veliko veselega, da je bilo veliko grenkega. Predvsem na nivoju države je bilo zdaj v zadnjem času veliko grenkega. V preteklih letih pa izjemno veliko, če kar to kontrabesedo uporabim, sladkega. Država nam je sledila, država nas je naredila in na začetku nas je tudi finančno in tudi drugače zelo spodbujala. Jaz sem imel z vsemi ljudmi, z ministri, različnih predznakov, izjemno dobre odnose in to je to. Tako da malo so se stvari poslabšale, jaz upam, da se bo ta država pobrala in bo tudi za lokalno skupnost bistveno lažje. Zlati grb občine Vojnik pa je romal v roke Branka Cestnika za večletno uspešno povezovalno, investicijsko in pastoralno delo v župniji Frankolovo. To so me povedali par dni prej in bil sem v šoku, moram priznati, ne? Kaj takega nisem pričakoval. Tudi zelo praktičnih razlogov, ker sem prvi pod 50 let, ki je prejel to visoko občinsko odlikovanje. Ne? Sem mislil, za tako odlikovanje moram biti malo starejši, pa še več narediti. Ne? Ampak dobro, sem pa tudi vesel, da je civilna skupnost, da je ta naša občina, ne? In vsa ta društva in vsi ti, ki so me predlagali, opazili to delo, ne? To delo, ki je prvi vesel delo duhovnika, ampak tudi delo pedagoga in delo animatorja, mladih in podobno. Ne? To sem vesel, da so tudi to opazili. Ne? Beno Podrgajs pa se torej poslavlja. In kaj bo počel? Moja velika želja in pa prednost, ki mi jo dajem, so otroci. Delam, recimo učim že verouk, začel sem to početi, delati, ker mi je veselje, potem delal bom na planinskih krožkih, pojem pri dveh zborih, delam še z gasilci, rad imam hribe, to planinski vodnik sem še, rad bi malo več zaužil tega prelepega planinskega sveta, tudi zase, zdaj ga v teh 20 letih je bilo bistveno premalo, to je to, bistvena nekako želja biti z otroki, upam, da se mi bolj uresničila, kot se mi je do zdaj. Jutri se bo s tekmami prvega kroga začela nova sezona v košarkarski ligi Telemach. Skoraj polovica moštev tudi letos prihaja z Celjskega. Zlatorog, Tajfun, Hopsi, Rogaška in Elektra v novo sezono vstopajo z bolj ali manj spremenjenimi igralskimi kadri. Vsi pa so si postavili dokaj visoke cilje. Prvoligaška moštva že nestrpno čakajo na uvodne tekme, potem ko so za njimi dolge in naporne priprave. Že v prvem krogu bomo priča dvema lokalnima derbijama. Oči bodo usmerjene v Laško, kjer bo domači Zlatorog pričakal polzeljske Hopse. To je čist nekaj drugega, kot so te trening pripravljene tekme. Ne pričakujem neko čudo od naše igre, ampak jaz verjamem, da je pač moja ekipa pripravljena, da v Laškem premaga odlično ekipo v Hopsu, ker mislim, da je brez veze trošiti besede na rednega Jagodnika, na sama Udriha, pa vsi ostali igravci, Zolotić, Atenacko, vsi ostali so zelo, zelo iskušeni, tako da pričakujem izenačeno tekmo, ampak upam, verjamem, da bojo pač da bo zmago stalo u Laške. Pa ja sam tako povedal, to je prva tekma, definitivno da je Laški favorit, igraju doma, samo te prve tekme nikoli niso, bi rekao, da vedno zmaguje favorit. Mi gremo v to tekmo na zmago,
Meni se zdi, da imamo ekipo in kvaliteto, da lahko presenetimo Laško. Zdaj pravim, čas bo pokazal in ta sobota bo prišla ob 9. zvečer, se bo vedlo, a smo bili ta pravi ali ne. Tako da mi gremo na tekmo, sigurno na zmago, ne bojimo se Laškega, respektiramo Laško, samo oni tudi začnejo s petimi igravci isto kot mi in pravim, ker bo imel boljši dan, jer pravim, da na začetku sezone še sigurno niso ekipe v top formi, nego bo odločala dnevna forma pri nekaterih igravcih in zato pravim, mi gremo na zmago, poskusiti presenetiti Laščane, zdaj pa sobota 9. zvečer bo pa se videlo, ali nam je uspelo ali ne. Šentjurski Tajfun pa čaka domač obračun šoštansko Elektro. Mislim, da je pred nami takoj že lokalni derbi. Mi sicer igramo doma, vendar je to prvo kolo lige, ker v bistvu se vse začne znova. Prijateljske tekme predtem veliko ne pomenijo. Tako kot mi, verjetno tudi Elektra ima svojo računico, mi sigurno gremo vsako tekmo na zmago, tako tudi to. Se pa zavedamo, da je Elektra dost neugodna ekipa in da bo treba držati koncentracijo 40 minut, če hočemo dosežiti končni cilj. Oni imajo dobro ekipo, mi imamo mlado ekipo, bomo izkoristili to našo mladost, kakor se bo dalo. Ne? Jaz normalno upam na zmago, tako kot vsako tekmo. Čas bo pokazal, 40 minut treba odgrati na terenu in to je to. Slatinčani jutri ne bodo stopili na parket. Prvo tekmo nove sezone bodo odigrali prihodnji vikend proti Tajfunu. Malce tipičen začetek sezone. Prva tekma Šenčur je predstavljena zaradi svetovnega prvenstva v košarki 3x3. Tako bomo začeli s drugim krogom in odigrali kar 4 tekme v 10 dneh. Tako da se tudi na ta atipičen način pripravljamo. Smo odigrali kar nekaj turnirjev, serije 2 ali 3 tekem v 3 dneh. Mislim, da sploh za to ekipo to ne bo nikakšen problem. Saj so nosilci igre dosti manjši kot so bili lanske sezoni. Tako v Laškem kot tudi v Šentjurju se bosta jutri tekmi začeli ob 19. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 16, najviše dnevne od 19 do 24 stopinj Celzija. V nedeljo bo vreme podobno, le veter bo oslabel in tudi v vzhodni Sloveniji se bo zjutraj pooblačilo. V ponedeljek se bo znova ukrepil jugozahodni veter, več oblačnosti pa bo na zahodu, več sonca pa na vzhodu države. Čaka nas torej lep in prijeten vikend, prav takšnega vam želimo tudi mi. Hvala za pozornost in srečno.